Izjemno odkritje v Brežicah, blagoslov prenovljene bolnišnične kapele, dijaki skrbijo za okolico. Lepo pozdravljeni. V Brežicah več desetletij ob večjih gradbenih posegih arheologi raziskujejo, kaj se je še ohranilo na nekdanjem keltskem pokopališču iz mlajše železne dobe. Gre za obdobje 3. do 2. stoletja pred našim štetjem. Ob urejenju parkirišča pri domu upokojencev so naleteli na izjemno najdbo – grob bojevnika. Keltsko pokopališče je žarno, zato v njem ni nobenih skeletov. O spolu in družbeni moči pokojnih zato govorijo predmeti v grobovih. Gre za pokop keltskega bojevnika, ki je moral biti izredno pomemben za svojo skupnost, kajti v grobu ima pridatke, ki izpričujejo, da je imel bojni voz in tudi izredno veliko posodja in svojega orožja. Gre za izjemno najdbo, pravi Jovanovičeva, ki že vrsto let spremlja odkritje na tem najdišču. Tisto, po čem je ta najdba pa tako zelo pomembna tudi za nas kot stroko, je to, da se prvič doslej, ne samo v Brežicah, ampak tudi v Sloveniji, najdli en ostanek, ene zelo uničene sicer v tem trenutku bronaste posode, ki je dejansko tudi kolega dr. Dragan Božič iz Ljubljane povedal, da je ekskluzivna najdba. Predvidevajo, da je posoda nastala pod helenističnim vzorom in je uvožena z grškega ali italijanskega območja. Ob grobu poveljnika so odkrili še nekaj navadnih grobov. Skupnost, ki je bivala na območju Brežic, je bila po najdbah sodeč velika, pravi arheologinja. Z raziskavami, ki več desetletij ob različnih gradbenih posegih arheološka stroka izvaja na tej lokaciji, je sedanje število preseglo že številko 150. Najdbe hrani Posavski muzej, ki bo po zaključenih zahtevnih konzervatorskih delih pripravil razstavo o grobu keltskega bojevnika. Zdaj pa v Šentjernej. Na klopeh tamkajšnjih občinskih svetnikov in svetnic je bil na zadnji redni seji med drugim letni program dela javnega podjetja EDŠ, ki ga od sredine decembra s polnimi pooblastili vodi prokurist Gašper Bregar. Ta je zamenjal nekdanjo direktorico Majdo Kavšek, ki se ji je delovno razmerje v javnem podjetju končalo z iztekom odpovednega roka 20. marca. Letni program dela, ki ob koncu leta predvideva pozitiven poslovni izid, je ob enem glasu proti, 2 vzdržanih in 11 za, dobil večinsko podporo občinskega sveta. Svetnika SDS Alberta Pavliča je pri obravnavi programa zanimalo, ali namerava novo vodstvo poskrbeti za skrben pregled poslovanja v minulih letih. Ker enostavno, če si boste v narekovaju zaveso postavili, ste pravni naslednik in boste za vse v narekovaju okosnjak odgovarjati. Neznanje, nevednost ali pa spregled, ni vlaševalno okoliščino, to dobro poznate. Prokurist podjetja odgovarja, da so nekaj nepravilnosti odpravili že sami, pri skrbnem pregledu poslovanja pa ne izključujejo možnosti zunanje strokovne pomoči. Bistvene zadeve je treba razčistiti, jih popraviti in tako v bistvu izpostaviti zdravo jedro podjetja. Svetnike je med drugim zanimalo, kako se nameravajo v EDŠ-ju lotiti sejemske dejavnosti. Kako vidite vašo vlogo v tem, ne samo kar se tiče upravljanja, ampak tudi kar se tiče vsebinskega dela sejma, ali vidite dolgoročno, da je bolje to iti na kakšno drugo rešitev oziroma drug način upravljanja sejma? Bi sem hotel povedati, da si nekaj moj metod 50 uči, kar stanje kot istofalno. Po zadnje 2 leti to ni za nikamer, jaz mislim, ne vem. Tako da, če imate kaj, začnite sanacijo, to je po domače rečenost, ne vem, sramota začnite. Glede na to, kar je včasih bilo. V EDŠ-ju z 20 zaposlenimi, ki je po mnenju Bregarja kadrovsko podhranjen, bodo tudi v prihodnje ustrajali pri sejemski dejavnosti. Z oceno župana, da gre za rak rano občine, se ne strinjajo. Res pa je, da je dejstvo, da je potrebna večja investicija v infrastrukturo. Samo drugače sejem posluje pozitivno. Z znatnim vložkom v marketing in ne nazadnje tudi kadar bi bil ta prihodek bistveno višji, še dodaja Bregar. Da je v sejemsko dejavnost treba investirati in ji dati novo vsebino, se strinjajo tudi v občinski upravi, a rešitev vidijo v zunanjem partnerju, ki bi ga poiskali na razpisu. In dobimo tazga upravljavca, ki bi investiral
in ki noter vid svojo dejavnost, ki je pravzaprav na sejemski dejavnosti profesionalc. Mi nismo. Kakšna bo nadaljna usoda sejemske dejavnosti, bodo v Šentjerneju dorekli s pomočjo komisije, ki jo je imenoval župan, odločitev pa naj bi bila znana še pred letošnjim Jernejevim. Da bi čim bolj povezali lokalne turistične ponudnike v novomeški občini, so v turistično-informacijskem centru Novo mesto pripravili srečanje v Dolenjskem muzeju, na katerem so lahko ponudniki predstavili svoje dejavnosti in storitve. Da se lokalni ponudniki med seboj poznajo, je osnova za dobro promocijo turizma v občini, pravi Utico. Mi želimo, da tečejo informacije dvotirno. Se pravi, ne morejo samo ponudniki pričakovati, da bo Tico se zanje naredil, najprej morajo tudi sami nekaj narediti, zato da prestopijo naš korak, naš prag, da se predstavijo, da nas poprosijo lahko, ali bodi si samo za nasvet, kako še svojo ponudbo izboljšati, ali pa seveda za pomoč pri promociji in mi jim bomo seveda po svojih močeh z veseljem pomagali. Prednosti so predvsem o tem, za začetek, da se povežemo vsi lokalni ponudniki, da znamo tržati ponudbo drug drugega, ker vemo, da je širša ponudba bo prav gotovo privlekla, privabila več gostov v našo regijo. Tic nam seveda pri tem pomaga, tudi upam, da mi njemu, ker mu sporočamo v bistvu, kakšne še želje in kakšne so potrebe naših gostov. V novomeški občini so turizem uvrstili med pomembne dejavnosti, v ta namen so z reorganizacijo postavili nove temelje, pojasnjuje podžupan. Seveda bo velika koncentracija zdaj v Zavodu Novo mesto, ki bo tudi glavni organizator dogodkov, razvijalec programa in tako naprej. Vsi ostali stebri so pa seveda zelo pomembni, kot je Dolenjski muzej, ki ima svojo produkcijo, svoje programe. Pomemben del seveda je pa tudi Tic, ki bo zdaj z novim zaživetjem na glavnem trgu imel še druge vsebine. Prav tako so na občini poskrbeli za skrbnike posameznih projektov. Definitivno je os Krka živi, to se športna os od Lukne do Otoca, tista glavna, kjer dejansko lahko takoj začnemo s programi. Tukaj smo prejšnjem letu naredili že kar nekaj lepih projektov, ki se letos nadgrajujejo. Letos bomo začeli z safarijem na reki Temenici in pa seveda vse, kar je povezano z reko Krko, supanjem, kajakaštvom. V izdelavi je tudi projekt ureditve Portovala. V novomeški bolnišnici je poseben prostor namenjen duhovni oskrbi. Nekateri bolniki se namreč v stiski zatekajo k molitvi. Zato so v bolnišnici omogočili nov prostor v ta namen. Novo kapelo so sinoči blagoslovili, uredili pa so jo v sklopu urgence. Tako da ni bilo nekih posebnega stroška za bolnišnico. Glede na to, da smo prejšnji prostor porabili za fizioterapijo, smo dejansko to v sklopu te prenove, torej prenove stare kapele za fizioterapijo in obnovo oziroma izgradnjo nove v okviru urgentnega centra. Ob tej priložnosti je novomeški škof Andrej Glavan ob prisotnosti več duhovnikov daroval mašo in obenem blagoslovil kapelo ter nov oltar. Kapela je posvečena Lurški materi Božji, ker je končno tudi Lurška Marija God Lurške matere Božje svetovni dan bolnikov. Tako da je nekako pribežališče ali zavetnica zlasti vseh bolnikov. Kapela bo ves čas na voljo bolnikom. Tako, neke vrste oaza. Svete maše imamo pa vsako sredo o pol osmih. Pol ure poprej je molitev, češčenje in pa zapovedani prazniki in tudi pridruženo je novo leto. Idejni načrt za prenovo je pripravil arhitekt Matija Marinko, pri nej pa so pomagali tudi mnogi dobrotniki in sodelavci. Na ekonomski šoli Novo mesto so pred 15 leti v okviru UNESCO začeli s projektom Skriti zaklad. Za njih je to postal Ragov lok. Projekt je po nekaj letih zamrl, zdaj pa so ga znova obudili z dvodnevno delavnico. Tako so danes med drugim čistili jaso ob gozdu ter obnavljali gozdno učno in rekreacijsko pot. Pridobili smo nova soglasja, s tem smo imeli ogromno dela od države, ker je to pač državni gozd, ni več občinski, ne? In dijaki se tukaj učijo delati. V bistvu uredili smo okolico, spravili smo trnje, drevesa, ki so uverile pač pot, da bi se lepo uživalo tle dol.
Zdaj smo še zakurali, pa naredili smo v bistvu klopce z lesa, ki so ostale, ko smo podarili drevesa. Pri tem jih je ves čas spremljala njihova maskota, to je bobar. No, ker sem pa pred leti pač bobri napadali drevesa, vse leto se postavilo ograja, da ne bojo več prišli zraven, pač na prostor, ki se zdaj goreja. Delavnico bodo nadaljevali jutri. Jutri pa je potem v okviru te delavnice je še snemanje, montaža, filma, fotografov je tudi ne pet. Delavnica sicer sodi v sklop projekta Za nas ni meja, v katerega so vključeni vsi dijaki razen četrtih letnikov. Potem so tudi delavnice 8 krogov odličnosti, delavnice za osebnostno rast, pisanje, delavnice tujih jezikov, slepega tipkanja, fotografiranje, režiranje in podobne zadeve. Dijaki se pa prijavljajo glede na svoj interes. Namen delavnic je razvoj vrednot, osebnostna rast in dodana vrednost izobraževalnemu programu, še dodaja ravnateljica. Ena od vrednot novomeškega farmacevta je družbena odgovornost, med katere sodita tudi sponzorstvo in donatorstvo. V letu 2016 so pri uresničevanju ciljev pomagali več kot 700 ustanovam, društvom in organizacijam. Na 11. srečanju sponzoriranci so tako predstavnike klubov, društev in ustanov seznanili s poslovanjem podjetja in načrti za naprej. Prvi mož Krke Jože Colarič je v nagovoru zagotovil, da bodo tudi v prihodnje skrbeli za razvoj športa in kulture v lokalnem okolju. Klubi in društva, ki nosijo Krkino ime, pa naj predvsem mladim omogočijo aktivno udejstvovanje. Torej šport, kultura, vse, kar krepi naše misli, to je nekaj, kar Krka podpira že od svoje ustanovitve dalje. Leta so pozornost namenili mladim talentom. Še posebej so nagradili teniško igralko Živo Falkner. Trenutno je na močnem mednarodnem turnirju v Dubaju, zato je v njenem imenu priznanje prevzel njen trener. Pri njej v bistvu sploh ni nobenega dvoma v to, ali bo enkrat ratala vrhunska igralka ali ne. Vase in v svoje sposobnosti pa verjame tudi 10-letni Tevž Kupljenik, eden najmlajših članov novomeškega simfoničnega orkestra. In kaj mu je pri igranju najbolj všeč? Zdaj so mi pa všeč skladbe, ki jih igram, ki so že težje in take bolj moderne in je tudi lep za poslušati. Nagradili so tudi 10 izjemnih posameznikov, med njimi mladega atleta, ki trenira Sprint na 60 metrov in 200 metrov. V 18 klubih in društvih, ki nosijo Krkino ime, trenutno deluje prek 7000 članov. Čestitke prejemnikom priznanj, vam pa hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.